bomo zlahka poenotili naše poglede na posameznih vsebinah, ko gre denimo za izboljšanje volilnega sistema in tam zagotoviti večji vpliv volivcev. Zagotovo bomo podprli zakon, če bo ponovno vložen, o ločitvi županske in poslanske funkcije. Zagotovo bomo sami vložili, če ne bo v tem letu ponovno vložen zakon o obvezni delitvi dobička med delavce, vsaj v določenem obsegu ustvarjenega dobička, torej delodajalskih organizacij in firm. Zagotovo bomo poenotili zlahka naše poglede in stališča, pa tudi zahteve v smislu učinkovitejšega delovanja pravne države in sankcioniranja nepravilnosti, ki se dogajajo na področju dela, predvsem napram delavcem in podobne stvari. Tako da imamo številne skupne poglede tudi na delovanje koalicije, kaj in na kakšen način se splača pogovarjati in za kakšno ceno. Ne mislim v smislu nekih koristi, pač pa na vsebino, katere so tiste vsebine, ki bi bile za nas odločilnega pomena, da bi pristali na sodelovanje do konca mandata. Sicer je pa mogoč razvoj dogodkov v vse smeri. Če soglasja ni, potem lahko postanemo tudi opozicijska poslanska skupina, seveda tam so spet dve možnosti, konstruktivna opozicija ali nenačelna, ampak o tem ni mogoče sklepati ta hip. Mi bomo počekali na povabilo za sodelovanje z vladno koalicijo in od takrat naprej bo iztekli znotraj naše poslanske skupine razgovori in odločitev bo šele potem mogoča. V zvezi s sodelovanjem s potencialnimi koalicijskimi partnerji ni kakšne posebne razlike od novembrskih dni. Gre za to, da niti takrat nismo obljubljani nikomor, da bomo brezprezivno podpirali vse, kar bo prišlo na našo mizo in tudi takrat se nismo zavezovali, da bomo zagotavljali 100-odstotno enotnost med nami tremi. Moramo pa imeti skupna izhodišča, ker funkcionirati tako, da bi nas združila samo, če poenostavim in parafraziram, tajnica, ne pa vsebina, bi bilo praktično nemogoče. Ne bom ponavljal besede gospoda Pezdirja, ki je rekel, Slovenija rabi resetiranje. Jaz bi bolj rekel, menjava operacijskega sistema. Ker če bomo samo resetirali, se bo ponovila zgodba. Sploh, če pri svojem delovanju levice, mi se nekako vsi trije umeščamo v širšo, bi rekel, socialdemokratsko opcijo. Tudi levica potrebuje, bi nam rekel, resetiranja, ampak predvsem moralne prenove. Ta tako imena levica, ki je danes na oblasti. Ne gre samo za, kot učeno rečejo, iskanje paradigem za sodobni čas novih odgovorov, ki jih levica išče že nekaj desetletij. Ampak slovenska levica potrebuje moralno prenovo namesto okoriščenja poštenost. Dve vrednoti, ki manjka ta danes, je poštenost in skromnost. Poštenost je žal zamenjala pridobitništvo okoriščenje. Vemo, kaj se dogaja z družbeno lastnino. Kaj se dogaja z našim pravnim redom, to je to, ta menjava operacijskega sistema. Mi rabimo drugačen pravni red v Sloveniji. Rabimo drugačen volilni zakon, ki bo odprl prostor za nove poglede, nove programe in nove ideje. Morda bomo del tega tudi mi trije zastopali v parlamentu. Naša programska usmeritev je uspešno gospodarstvo, zagotavljanje solidarnosti in socialne pravičnosti, ob tem, da pri tem ne pozabljamo na okolje in podnebne spremembe. Morda k temu vsemu dodam še to, da je bo eno pomembno poglavje našega skupnega delovanja in nastopanja tudi področje zdravstvene zakonodaje. Vemo, da je napovedana zdravstvena reforma. Znotraj te bomo, trdno sem prepričan, našli skupno soglasje okrog tega, da mora zakon, ki bo pred nami zagotavljati predvsem javni interes v korist
državljanov, ki potrebujejo in lahko uresničujejo zdravstvene pravice, samo tako, da ne bojo odvisne od njihovega materialnega položaja oziroma od njihove ekonomske moči, pač pa, da bojo zdravstvene usluge zagotovljene vsem, ne oziraje se na njihov finančni oziroma materialni položaj, tako kot se to v državi, ki naj bi bila socialna in pravična, pričakuje. Kar zadeva stranko, demokratično stranko dela in solidarnosti, moram reči, da je v nekem smislu parlamentarna stranka kar manjega poslanca. Ne? Zagotovo pa ne mislim in ne bi bilo fair in pošteno do mojih kolegov, če bi izkoriščal poslansko skupino za promocijo te stranke, čeprav moram povedati, da kolega poslanca vidita v programu naše stranke, povezano tudi z programom recimo krščanskih socialistov, več ali manj skupne interese in skupno vsebino. Kot veste, sem tudi predsednik krščanskih socialistov. Oba programa, ki smo jih primerjali, smo gotovili, so izredno podobna in tudi en razlog, da bomo lahko na mnogih vsebinskih stvarih delali drugače. Morda sem pozabil pri te tako imenovani moralni prenovi levice še nekaj povedati. Solidarnost, to je tudi ime naše skupine. Poleg poštenosti, skromnosti, tudi solidarnost, ki je žal se sprevrgla v divji boj za uspeh, darvinistično pot, močnejši zmaguje. Temu treba ponuditi drugo vizijo, pomoč ljudem, pomoč tistim, ki ne zmorejo. In mogoče bo tista tako imena paradigma nove levice, ravno na solidarizmu, neki družbeni ureditvi in solidarnosti. In če bomo na tej točkah delovali, bom zelo vesel, da bomo lahko kaj prispevali, čeprav samo trije.